40 di 6 Osadia to i dobro mak. Pa da budem se komaj da prečika na biti znadi. Težave za Sandija Jugovca i Torijana Milovanovića, tudi Denis Mrelija in Roku Bizentista z Jugom, številko 45 na polni sta zdaj zapeljala mimo nesrečne Hrvatske in menjalnikom. Urbim se nekaj na podvozju na Zagora, ukrepite na in tu sta Hans in predvsem, ko boste odhajali domov, ali imamo koliko ste že zdaj šli, ne skušajte v prometu, kar počnejo tekmovalci v posebej pripravljenih avtomobilih. Miran Klinar na drugem mestu sta Marko Grossi, Miran Grossi pa je z Renaultom RS.